nikogar, ki bi se ukvarjal z vašimi idejami in težavami. Zaupajte jih elektroniki. Seveda se naj to zgodi po daljšem disku. In nikar ne skrbite, jutri bo bolje. Jaz sem odklopljen, kaj pa ti? Preveri stanje, z nami si. Učlani se med odklopljene. Sonce razdajajoče, se spet skrilo, a? Aleluja! Človek, čudes, judes, hrepenenja po večnem ljubiti in ljubljen biti. Andrej! Aleluja, kje si? Ne grem. Hvala Bogu. Še se živ. Spi. Klop. Včeraj sem pobral Andreja, ki je štopil. Zanimiv človek. Kaj, gremo? Saj, kaj te si gor potegnem? Eno stran imam že, prespljem. Aleluja! Andreja sem spoznal včeraj, ko je štopil proti domu. To, da je nekaj posebnega, sem opazil takoj, ampak niti v sanjah se nisem mogel predstavljati, kaj vse bova skupaj doživela. Aleluja! Dobar dan, dobar dan. Urej. A kaj štopate? Kog nas pa je? Ja, stari moji, jaz grem proti zgornjem Fulši, proti Logarce. Zgornje? Mislim proti ta smer. Zgornja Fulšija? Ja. Ja, hvala ti, no. Ja, fik slavno. A bo šlo, bo ste lahko? Čak, veš kaj, ti si tak Krieger un iz nemške vojske, ki je ušla čez Avstrijo, fik slavno. Ja, lih takole, ja. O, tole. Greva zelo dobro, še malo. Opa, še malo tamo. Ja, kaj? Aleluja. Šus. Greva. Aleluja! Rata ne vedemš. A tako pol? Raben, da si padel. Kako bilo enkrat, bi rabil dovršnik. Kako ti to zvoni? Imaš budilko na štimo? Kaj res ne ve? Čak, stav, stari, stav! Jaz imam obitelj. Čak, tem stav, sam jaz grem. Ja? Čak, sam ven stopam. Sve da to kluko najdem fik slavno. Lenka! Sti, stari knjižnica. Koncert! Aha! Sve je jasno. Za misijonsko vas na Madagatar. Ta teden! Ne, prezgodaj. Končule! Halleluja! Ja! Mogoče! Ja! Halleluja! Živa, se vidimo v Logacu. Aha, v Logacu, stari. Bo dobrodelen koncert. Za Madagaskar, kva se režiš? Ti bi se režal, drugače bi kamne kuhal za hrano dol. So reveži. Odkud se ti vzel? Joj, stari, to je pa tako čudno vprašanje. In čudovit skrat. Ja, čist hočeš, da ti povem. Rodil sem se. Nisko Vilban in žilo 9. prvega istega leta. Na deževen dan, tako da se mi je prvič posvetilo šele, ko sva strebušasto babico udarila v prak in je mati strašansko zatulila v rovtarskem nareču. Pogasilce!
se dobro spominjam. Rano mladost sem preživel, dobro vzgojen, slabo obličen. Vsako leto pretiravam. Sem si zlomil roko ali iz lesa vsi sedel v rdečelasko, to pa večkrat. Prvič sem se tragično zaljubil. V prvem razredu, ker je imela Verica na riti strgane hulahupke. Do 13. izpita na slavisti, ki se mi še sanjalo ni o narodni zavesti. Ja, lobi krajnci, do parundo plačal. Kadim, če imam alko enega prepalim, pol malo kasneje prost. Aleluja! Umreti mislim kasneje, konc. Ne! Konc koncev! Po Kristusu! Čuden je začetek! Verujete v Kristusa? No, evo! Moj Kriger, zdaj bo res konc. Ampak samo pesmi. Res je bilo konc samo pesmi. Postanka pa ne. Andrej si je vzel čas še za starko, ki jo očitno prej sploh ni poznal. Spoznala ste se in foto session se je začel. Jaz vas bom sam slikal, pa puste na koledarju. Aleluja, bravo! Ja, lejte, pecka je. Ja, naroči ga, lejte. Ja, bom je. Pa puste v gnišu. Tači. Ja. Tači. Aleluja! Imaš je pozimkanju šnih? Ja. Kar med fotografiranjem sta se pomenila še v njenem zdravju in počutju. Aleluja! Pa tudi pijem, ne? No, se zdi čustav. No, kje še ga? Aleluja! Kje še ga dejte? Zvoku je vse v redu. Niste noseča. V redu. Aleluja. Ne, nisem. Aleluja, greva. Šiba Julta. Aleluja. To je že te obilom pohneto. Stari, greš na en malinoc, pa na politanke k meni. Ok, za 5 minut. Dobar, aleluja. Ali pa 10. Aleluja. Mati! Julka! Mati, a je gor, je vse narejeno. Ja, to je vse, kar imam, ampak imam le tole so, tamle malo so razglednice za Madagaskar. A to vse ti slikaš, ali kaj? Ja, če se ne, tisto je Van Gogh naredil tamle, ne. Pred 4 leti mi je bilo dosti vsega in noži prej sem se hotel na štrek, potem imam in ni ratel. Popa v brdih, goriških brdih. Pa en mulč preteček, župnikov, mojemu prijatelju popravil, lejte tam v družin, lej. To je iz tiste družine takrat. En je čist vašemu prijatelju, ki bo jutri bral evangelij, pa 10 maš podobno. Pa grem pogledat, evo, Peter Obeka. Pa pa gledam, pa preberem. To je ta z Madagaskarja. Ja, to je ta misionar, ki je popravil z glavne ulice te beračije. Čez, zdaj jih ima že v svojem zavetišču, kjer zida hiše zajedna in jim je rihta del čez 15.000, torej veš, v pijanto. 15.000? 15.000 dus, si moraš misli, to prostitutke, pijanci, mehni tatiči in tako. A to je tam dolj? Lej, ja, to je ona. A to je ona, jo. Kanoje, vidiš, kanoje na tej kruti zemlji pomagate mi reve življenje. To je pa v Ljubljano, ker prišel iz... To je ona, vidiš. Se ste res čist glih. Mal podobne face sem si, ja. In je prišel z ene konference, veš, iz Rima in mi pošljajo telegram in so se srečala. S temi razglednicami pa služam tolar, ki še več,
pa... A je tu maša razglednica? Ja, sam so razrezane, veš, tu sam tako pa nesem, a veš, tale utrip slovenskega. A in pol prodajaš te razglednice za ta... 3,5 milijona. 3,5 milijona? Ja, ja, ja. Ampak to, veš, s tem velikimi slikami, z nastopi, z razstavami. In počas ta naš narod, pa se ne bom govoril, ko politiki imali smo stisnjeni z mano na čelo, jim odpiram rebrce, ma bote malo radodarni. Pa komu se imate zahvaliti za to življenje, če ne Bogu, ki nam pogaj na srce tudi po noč. Aleluja, pa kam se. Andrej je izdal koledar, tudi tak kot je, je nam postavil samo revne, uboge in osamljene, predvsem pa resnične ljudi, brez make-upa in retuše. Veš, koliko je tega zla danes pa nas? Lej, Mercedes. Skole pa doma se stavljaš ti? Ja, včasih imam malo na miz, ne. Stari, tole pa Kristus, ki ga vsak nos v srcu, to je en največjih pankarjev, kar je še bilo. Ja, ampak nagrajuje pa z večnostjo. Vsak te ima za norca in za vse si norc. Ti pa navejo, da jim pa grebeš med rebrci za tistem najbolj prvinskim. Za njihovim hrbenenjem za večnostjo. Ho, fiksla, gledaj, kakšen sonce je, kakšen dan. Veš kaj, mat, a že pripravila? Ljubiti. Ne ubiti. Odpustiti. Ljubiti. Roditi za večnost. Aleluja! O, aleluja, stari, pa se je Marđi vse nastimla. Tako je se namara slikati. Tole sta pa moje dve zbirčici. Andrej mi je pokazal dve svoji pesniški zbirki. Zeleni oblaki, še iz študentskih let. In pa Krt v sedlu, ki je šla leta 86. Šte pa... Zdaj pravi, da ima že tretjo v pripravi. Krt v sedlu, išla pa 86, v založbi Lipa. Stari moj, ti pa jaz eno ta prvih povedal, ki se jih spomnim jasno, komu drugo kot dekletu, ki mi niti za pol pavca ni šmerklo, da sem jo po svetu. Naslov je pa... No, pa se boš s pesmi razpoznal. Zdaj si nora na Šopenov opus, zdaj spet litaj pojev lotu, s kustom nosiš in posmrkaš, prsi škrobom si oprhaš. Refren, dost imam jaz teh tvojih flanc, bom spustil kojne dol po klanc, ne Šopen. En Dixieland zašiba in litaj po, ma kva me briga. Aj, deklič objesnine, pretvarjaj se, da me zavesti, se odločil, spalno vrečo skoči. Čez nebo se reaktivec boči, ne pa mavrca. Dost pa mesto iz tvojih flanc, bom spustil kojne dol po klanc, ne še ben. En Dixieland zašiba in litaj po, ma kva me briga. Aleluja. Potem me je Andrej peljal do svojega križa v hosti. Najprej je padal v globoko molitev, potem pa mi je povedal svojo zgodbo. Zgodbo o trpljenju in odrešenju, o življenju in o smrti. Pravi, da ga je Bog sta veliko lajšto poglav. Ko brez miru okrog divjam, prijatelji vprašajo me, kam? Vprašajte raje oblak neba. Vprašajte raje val morja, ko mogočni gospodar
drvih sem trdje vikal. Pri 24 letih je Andrej v prometni nesreči izgubil zavest in ostal je na oni strani sveta celih 13 dni. Več, pravi, ni zdržal. Vrnil se je v življenje, doštudiral prvo stopnjo slavistike in začel poučevati kot učitelj. Potem pa je šlo samo še navzdol. Zaradi osamljenosti in depresije in posledic nesreče se mu je skrhalo. Poslali so ga, kot sam pravi, v norišnico. Iz njega je rešilo dekle, s katero se je poročil. Ko je prišel ven, je šlo še na slabše. Žena ga je zapustila in odšla z najboljšim prijateljem. Andrej je poskušal narediti samomor. V najhujši krizi je šel gol čez cel Logatec do cerkve, kjer je padal pred Kristusa. Ves čas je nihal med življenjem in smrtjo. Še dvakrat je poskušal narediti samomor in še dvakrat so ga odpeljali v norišnico. Ko mu že tretjič ni uspelo, da bi se spravil v tisto črno luknjo, iz katere ni povratka, se je odločil za življenje. Smisel življenja je našel v dobroti. Bogu je hvaležen za vsak dan življenja, ko lahko ustvarja in zbira denar za reveže. Pred 4 leti se je odločil svoje življenje posvetiti delu Petra Opeke, misionarja na Madagaskarju. Postal je znan kot Božji Klatež. Spoznal je, da se mu je vse to v življenju moralo zgoditi, kajti v naključje ne verjame. V naključju je ključ in v slučaju luč. Aleluja! Ob križu, ki si ga je postavil na hribu, vsak dan moli za vse, ki mislijo na samomor. Moli, da bi našli smisel v življenju. Rojen iz ljubezni za ljubezen. Morju in norcem sem družan studenčni spomin. Ciganov žrebeta, cesti srce, Murno, Dobrave, prijateljem in ljubi, ljubezen do samomora, materi življenje. Očeta sem samo enkrat videl. Gospod, zakaj si me zapustil? Aleluja! Aleluja! Vedno, ko se Andrej vrača iz molitve v gozdu, se ustavi še v domu za ostarele. Tudi tokrat nisva mogla mimo. V bližnji trgovini sva kupila nekaj sadja. Na vratih sva srečala kupico otrok, za katerimi mi je Andrej povedal, da pomagajo sestram pri delu z ostarelimi. Najbolj pa me je presenetil Andrej odnos do ostarelih. Se je do nemočnih mamic obračal kot do mladih deklet in tako so postale polne življenja. Aleluja, punce! Je danes pa par mir plešete, kva pa je tu? Pa tole vam paši, lejte. Malo je zgrbačena, ampak to boste pojedla, ne le? Boste pojedla. Boste. Kaj ste ovo? Kaj? Ja, tole pojedite, boste. Popol malo kasnej. A neče vam zdaj nam paši. Vas pride kaj kdo obiskat? Res, da je bil nazadnje. Sveti duh včeraj po molitvi, a? Jama sej, se imate pa fejc punce okrog sebe. Kaj pravite, roz se imate pa rdeče, tako kot češnje. Ja, boste malo češnje. Ja, ne češpe. Ven gre vse na češpo, ampak češnje, češnje. Lejte. Aleluja. Ne, še malo. Na, a ja, prav, ja, hvala lepa. Bomo pa skrbeli za... Še malo vam dam, da vam se ne vidi.
Ja, ma, ma ljudje, kar ostanejo živi, če ne drugače v spominu, a ne? Ja, ja, to pa ja. Grubar moj, stari, dej dve bananci, mami. Vi, ma, vi ste imeli rad rumeno barvo, a ne? No, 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 aleluja. Aleluja, otroc moj. Držte se. Hvala vam. Kako je lušen tam čez luže v Ameriki. Jaz pa pravim, ljubo je doma, kdo ga ima. So se prav rad nazaj. Nazaj čez luže vrača, da bi se zbritov. Tu pa že nisem slišal. Mamca, a ste vi slišala, da se je še kdo zbritov vrnil? Kdo se je vrnil? Ja, ste slišala, da se je kdo vrnil? Nobeden. Nobeden. Pa smo mi dva še živa. Jasne. Ja, viš, moj gruber fiksla na tule pa, to pa tisto, kar najbolj mi vrez na srca, da bi tele dva človeka, škofa, ali kaj že, nad škof, pa kuča na skup dobu, pa da pogledala, kaj, zdaj smo zadost na trdnih nogah. Aj, da bi razglednica naredil? Ne, ja, pa maga razglednica, pa da bi ljudje kupovali, pa da bi od tega, ki sem cvenk, tam revežem padl. No. Samo ljudje se bojim, me bojo spet zaprl. Ne, a veš, lahko dobro hoče, pa ti pa zobje ven stavče, ne? Mogoče bi ti pa jaz lahko kaj pomagal, ne? Zdaj moram iti hitro v Ljubljano, pa... Tako, na kakšen način, na kakšen način? Ja, ne vem, bojo videla, bojo šla hitro v Ljubljano. To bi mogoče Kučana pa nad škofa bel prijatelj skup. Ja, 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 gremo najprej gor. To ni res. Pa na škofijo, pa se probamo zmeniti. Pa bi, da bi mi pomagal. Ja. Aleluja, star, pa to ni res. Čak, mat, aleluja, smo živiče. Predno so šla v Ljubljano, me je Andrej imenoval za svojega tajnika. Najprej sva morala opraviti še pogovor v knjižnici, glede dobrodelne prireditve v Logatcu. To Andrej namerava organizirati. Med potjo sva srečala Andrejevega prijatelja, res pravega prijatelja, ki mu tudi v najhujših trenutkih ni obrnil hrbta. Ta mu tudi pomaga pri organizacijah raznih dobrodelnih prireditev in akcij. Kam gre ta zvevi? Ja, mi smo do tebe prišli, ne? Zdaj, ja, ono, v knjižnico greva, ti spet, ko se nam kar malo bodi. A gre ta gor k mene? Ne, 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 moramo iti v knjižnico najprej, no. Ja, no, dobro, gremo v knjižnico, se oglasimo bolj. Ajde. Aleluja, boš pomagal. Ajde, dio. A veš, ajde. Za Madagaskar. Ja, bila. Aleluja, aleluja. Tudi knjižničarka Alenka pomaga Andreju pri organizaciji dobrodelne prireditve za Madagaskar. Lenčka! Stavljačka, Alenka! Živi, Andrej, spet okoli. Ja, da ti predstavljam moj tajnik, Gruber. Alenka. Gruber, ti kdaj bo? Kaj, kaj, kdaj ja, bo? Ja, mislim, za Madagaskar. Za Madagaskar se dogovarjamo s krajevno skupnostjo, je že vse zmenjeno, narodni dom bo na razpolago. V bistvu moramo samo še datum določiti. Piši, stari, piši. To se pravi, ni datuma. Ni datuma. Konec junija ali pa začetek julija. Jutri določimo. Aleluja! Res? Res. To ni res. Samo še nastopajoče, povej vse. Dobro je. Pol se vidimo, punce za kofe, dupelt, cementni sok. Spijemo jutar, sam še bomo naprej upravljamo. Adio! Adio! Andrej vedno enak. Ma, moj kriger tale borza. Ma. Imaš ti kaj gor? Na borzi? Ja, ne, ne vem. Več. Nimaš, ne? Le, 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 čuke! Lansko poletje je bilo je fajn. Evo ga. Tu smo pa snimali mi. Vsak dan. To mi je res. To ni res. Veš kaj, ja, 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 to da na morju smo snemali. Veš se, ni čuden. Kje se tega najdelo? Ma, kaj povem je. A veš kaj, to je božje na ključ je. Ključ, ključ. Lega, lega, lega. Je grav. Na, se bi tudi ti bil lahko malo boljši.
Kapitan, ne? Misli se obrne, ja. No, poglej, kaj dela denar ljudi. Prej pomeni, slavno. Zdaj je putesto. Tu pa tale, tako, tu bodo... Ja, se sem tu to širok, če si jo igram, če se da. Kroviš. Fotogenično. Au, še ta udarc. Veš, to pa tale, da je postavljen igravc. To je pa madam. Žit bar doma v starih letih. Veš, to je naša ladija. Močuki smo odplava, pa kako ima to ta svet je. Poglej to na ključe, pa se to se pa je. Ova. Igravci, da pravo. Ma, veš kaj, se smo vsi igravci. Se smo vsi igravci. Evo, nar je tist, ko nas je pogovaril fiks slavno. Nič noga je, odzad pa hijena. Človeš podobno. Si z dobri igravci. Ma. Ma, a vidite, ti, ja, oče. Moj oče bil mornar. Ha? Oče bil mornar, to je sam enkrat videl. Sam enkrat doživljenje? Ja, pa to je bilo hujši za mater takrat, ker zame, ampak morje ti ustane v žilah, veš. A, lega. Vse, aleluja! Na hrvonko tudi igraš? Ma, foter je igral, pa tudi ostane v okončinah. Duh še deleč. Aha. Evo, Budžuan. Sami maligani. Sami maligani, evo. Briganega rdeči jabuk, evo. Viš, tako smo. Evo, vršlo kot 40. Sej nam mora biti drugačna Ljubljana. Pol je klinik srčni, pol pa parkov s klošerji. Evo, moj, evo, šus. Greš pa ti več nazaj. Evo ti, tu. Ljubčka, psu, ulmo pa brce ured svojmu možu. Tak je zabavno zelo. Konc je spet vare. Tam bom živ, kaj jaz zdaj. Evo ga. Enkrat pa bom tam ostal. Evo, tu sem to ona več. Vse poslal in za zmere odkupal. Več, pa bilo polo po sami in si sem obladal. Prvič je ravnotežja, drugič pa tak sod, ker sem me še sonce malo potegnil za sabo. Mor in sonce zahod, tam čez gre naša duša. Duša, ki je vredna več kot vesolje. Visoko čelo je imel. Na gubah potujoče barke. Pod krovom vino in noči zgorele. Ob ljubicah. Harmoniki veseli. Po zimi očel. In nisem razumel, zakaj. Zakaj tako mati je oče? V rokah papir in na papirju parki dve. Če sva hotla narediti razglednico, na kateri boste predsednik in nadškof, sva jih morala najprej slikati. Odpravila sva se v predsedniško palačo. Pa ne, ki je, tam, veš, zadeva je dobrodelna in bojo siguren za to. Zvonc. Čak najprej te morajo videti. To daj v škatlico. Ja, dobro dan. Jaz bi rad na gospoda predsednika eno prošnjo naslovil, a bi se dal kako priti v domnje. Prosim? Aha. Ups. Če se prvo. Na? A tukaj? Dobro dan. Veš, kaj je žal, tu imaš prvi problem za snemanje. Veš, zakaj si, jaz vem, zakaj si ne. Ja. In moraš prej, ko si čtero formalno, zato da daš odmah za snemanje. Ne, ono res ne. Aha. Čau, si pisaš prvo. Ups, kaj ima to pisko? FIFA, atomska bomba. Ups. Ja, klopi zdaj. Dobro dan. Čakaj, oči ne bodoje. Ja? Aleluja! Samo vidi snema. Brez snemanja. Hvala.
Halo? Brez snemanja. Ne gre, stari, ne gre. Zdobili nobenih, nobenih pišk na boja. Ja, nije več, da bomo na vidno ne spuhati. Fik slabo, pa sam bi si da bila za gost. Pa bi se ne bil na pravo farbo. Zdaj, še mi pa nima prav velik časa. A da je lahko spustite ven, prosim? Ne, smo že zaklenjeni, adio. O, o, sem da se nam prišli zrak. No, saj si v zraki. Maj, stari. Ampak veš kaj, a? Kaj? Vsi so bila pri enem škofu, greva še k tudi drugem. Prvo še kaj probaš, mogoče bo pa tam lažje. Ne vem, kdo je ta prav. Veš, on je le predsednik, on ja, mora imeti vse pa, sprogramiran, pa vse je narejen. Greva zelo, veš kaj? Greva zelo k škofu, ali k nad škofu, ne? Ja, nekaj je. In... Mislim, on sigurno bo za to, ne? Konc konca v to misijonu, veš, to je stvar predsednika tu, ne, se gre. Tu gre za vsakam je Kristus. Zmoral bi biti ja, fikslo. Ja, a to je... Ampak veš kaj, jaz vam zelo enačam. Midva bova probala njega nadškofa prepričati, da bo on bolj po uradni poti prepričal predsednika, da bi bil za to, da bi bil za to, da bi naredil razglednico. Ma telefon. Veš, da ima telefon. Ja, aleluja. Če bo on njega prepričal, posel na konju, posel pa se... To ni več gospora v togi. Ni več gospora. Sam še tist. Kam je treba reči? Kam se čati? Na bolj... Kapela, ne? Takih štrik. Nima že. Pa ne. Ma moja matik še ni sajala. Take štrinke pa tak. Bogatstvo, fiksa. Ja, ja. Pa vse se že težko ne obere. A, ale, a je tole, te ne vrži toto, ha? Tajnik, ja, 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 čakaj. A misliš, da naj bojo zaprli? Oh. No. Pridi k nam. Tvoje kraljestvo. Ja, se že tukaj. A je, a to pri vas zvoni? Če je tukaj pritisnem. Aha, videl bi rada na gospoda nadškofa eno prošnje naslovila. In sicer... A ustno, zdaj. Pisno. On zdaj ustno. Tako, da bi se razumel, se se... Ja. Pisno lahko oddate danes, ustno pa žal ne, ker ga ni doma. Drugače, pisno pa lahko pustite tukaj vse. Jutri dopoldan bo dosegljiv, danes ga pa ni. A veste kaj, poveva zakaj. Ja, ja, daj. Gre za reveže. Kristus je pa začetek revežev, ne. Načkov ne bil pa namestnik revežev, oziroma Boga. No, in jaz zbiram za misijo na Madagaskarju. Razumem, ja. In če bi lahko... Kučan je že skoraj prvoru, sam je všel prej, ne? Mislim, mi kam so šli v Porto Rož. Škofa pa tudi ni, ne? Ja, škofa danes res ni doma. Ampak duša njegova je tukaj, ne? To se pravi. Ja. No ja. Bi lahko jutri prišli. Jo. Od osmih do enih imamo uradne ure. Pa bo škof tukaj? Bo. On cel ali samo njegova eminenca? Cel. Cel, aleluja, greva sta. Gospa, držte se. Enako. Jutro zaradi človekoljubja gre. Hvala, srečno. No, fajn, je veselija. Hvala vam, brez zamere. Izkazalo se je, da imajo vse eminence svoje delo razporejeno za več mesecev naprej. Da bi kakšen slehernik uskočil nekje vmes, je skoraj nemogoče. To sva že prej oba v sebi slutila, ampak vseeno najo je nekaj gnalo, da poizkusiva. Mogoče pa tale kaj dal? Škof najbolj, še škof. Tale bi mogoče kaj dal. Po vsem tem sva nekako brez cilja tavala po Ljubljani. Pol se je zgodil nekaj nepričakovanega. Ampak, kot pravi Andrej, naključja ni. Tako se pač moral zgoditi. Zdaj, stari. Aleluja, a? Tudi predstava. Čujo, čuki. O, Boru, čujo. Ja, ja. A vi ste smo snemali z njimi, smo snemali. Spod, se smo videli, sem videl spod. A se ga videl? A ti všeč? A je, no. Že jo si spadil, a? Ja, ma, zdi je sredko ne bilo. On je glumec. Igralc. Ne, dobro, ta fotel je bil, ma. Sem nekaj ne boj, neki. Že znaš, ti so tam.
Vrata mi roke se mi zauzda. To se boš naučit, to se boš naučit. Aleluja. Za cel življenje smo se zapomnili. Smo se tako zabavili, ko se ne bomo res. Za te... Fanta, tva pa če bi mi nastopil na dobrodelni koncert v Lugajce Madagaskar. Normalno! Ja, so sva ti takrat. Pa ne, ti bo šli do vrnila, veš. To ni res. To pripravljal je dobroden koncert za to, da bo dol posla. Vse veš to, da kaj zelo. Ja, super, super. Bi bilo, bi res lahko. Veš, da bomo, se bomo čas vzeli. A že kaj veš, daj bo? Ja, to bi bilo začetka julija. A v Lugajcu bo? Ja. Super, bomo prišli, ni problema. Bomo oran za jih tak na prav koncert. Ne, ba, lej, lej. Ja, bi še delo vprašal, o? Točno, ko so njih dele, ja, ja, ja. Skrivi se. Can I ask you? Daj, go, že pitao, ja. If you come to the bottom. Neeeeee! Na, človek! Ko ljubiš, Jasmina, ljubiš, taješ in odmiraš v resonanci dveh, treh, vseh vsega se lomi rimska cesta nad prepadi prestrašenih kometov. Aleluja! Konc. Še ne. Tole v škofiji, tole na predsednju, vsi se v vodu hvali. Zmislil, da so kaj beldeci. Ampak, gospodec Čuki sva se zmenila. To bo, bo že nekaj ratar. Ja. Ti so razgledali, že naredila. Misliš? Samo, zdaj se treba nekaj drugega spomniti. Ja, malo, kaj treba je potipati vrhove, da vidiš, kako se noge tresu. Zdaj pa vrhove? Ja, glasilke, no ja. Kova, če bi se midva slikala, pa smo se midva niso nič, a veš, pa narediva iz tega razglednica. Ha? Ja, daj no, si nismo nič manj vredna, kot ona dva kučan, pa tist, karkoli že je, pap, ne, papaš, mi smo, pa je. Ti, pa je. A veš kaj, pa, a nisem malo premehna. Ne, pa, noč slabša nisem od unih dveh, daj no. Ha? Ma, se, se imaš prav, stari, se človeška duša vredna, to ko vesule, fik slaben, aleluja! Nova ideja nam je dala nov polet. Morala sva najti nekoga, ki bi naj jo slikal. Kurče, živja, a bi naj jo lahko slikal za... Ordun. Ti. Ta slovenski folk čist zaštekan od vojne naprej. Odkar smo lastne brate okučili, v neč dejali. Fantek. Dobar dan. To je pa tebi ne. Blaci. A bi naj jo ti slikal. Noben naj jo noče slikati. Blaž. A boš pritisnil na knofka? Ha? Blaž. Daj, no, a boš? Blaž. Ti sam aparat tukaj si z glavo daš, pa pritisnil. No? Tule, ja, bravo. No, pet gremo tja, lej, tam se bomo postavili. Ja? Pet, prid. To ja, to ja. To bo to bolj slikajče. The best. Ja, pa, ja, ha, ha, blaž. No, evo pa. Glej, tukaj sem prid, sem prid. Ja, zdaj ti bo jaz naštimal. Zdaj ne smo štimal. Mamica, bote zraven. A bo kar sam. Glej, to je japonski kemikaza, ne? Se ni važno, če veš, kdo je to. Zdaj pa ti sam ta knof izruvaš in bo se na zrak razvil vse skupaj. No, tukaj už smo pritisnili, no, prim. Face prim. Ja, tako, čakaj. Tako, da bo na učke. Takole, ja, tam gor boš pa pritisnili. Hitar. Od. Čakaj, da robim sva na to stran.
Bravo! Aleluja! Super, a bo še enkrat? Dino, da še enkrat. Hvala. Še enkrat, čaki, še enkrat. Še enkrat. Kole? Ja. No, ja, no. Ti še enkrat. Bravo. Super si bil, veš? Hvala. Ajde. Hvala ti pa. Bravo. Ja, ja. Vsi smo zizgate sta hudiči v angelskih pižamah težave s skvasom. Aleluja, Kristus. Pokaži. Čaki. Da, le to, dobro. Da, le to. Aha. Ja. Oh, ne bi dal čist. Oho. No. Ja. Kaj pa za boljše se mi zdi? On je perfektni človek, on je eno tistih dobrih ljudi, ki so pripravljeni pomagati. Zdaj bi te mami prosila, če bi iz te fotografije lahko naredil eno tako razglednico, pa kakšen napis, pa kaj tako, da bi se vse pol zmenil, da bi midva pol to na tej dobrodelni prireditvi prodajala. Mislim, prodajala, pač ljudje bi dala denar za to. Ne bi lahko. Videl sem jaz vedel, da še so dobri ljudje. Hvala, maestro. Rabiš ti negativ ali kaj? Ali to, mi zadostuje, to bomo okopirali, ne, dodali napis in stvar bo cool. In boš lahko naredil to dosti manj? Bo. Bo? E, vidiš. Super. Aleluja, Toni. Super, hvala. Hvala, kar postiva. Lahko, ja. Toni, ne. Zmenuj. Aleluja, pa ti gremo. Ja. Odklop. Aleluja! Pa nekaj bom ponašil. Da še ti naredil. Moje bilo čisto redo, če bi tukaj ne bila pro meni. Če dava sam tukaj enmu na štampo, če se bo dala z meni, ki bo prodal teško. Aleluja! Pazi, mamo. 5-6. Litro, prosiče. Čujo, jaz sem Borut, pa tole pa Andrej. Peter. Veš kaj, glede na to, da si ti tukaj na najbolj prometnem koncu, bi rekel, Ljubljane v bistvu. Midva pa organizirava, pravzaprav Andrej organizira eno dogodeno akcijo za... Za Madagasko, za Petro v Peko. Za reveže tam, ne veš. Prav, od vsake take razglednice, ki bi jo ti prodal, bi tam na Madagaskarjem po revežu sendvič dol padel. A veš? A bi bil ti pripravljen narediti en dober del za se nič posebenega, sam, da veš, itak prodaješ to, se te ne bi to ne vem koliko bremenila. Zrazum, jaz prvo bi rekel, da niso reveži, ampak so božanska bitja, ki živijo v drugačih razmerah. Da, veš, zdaj še kakšno škodo naredil. Sem pripravljen, sem že prav nekaj, sem že slišal in sem pripravljen pod prep. V Andreju. Hvala. Hvala ti. Se stvar gre naprej. Sve so... Aleluja, fandi moj. Ti si te prav indic. O, Lenč Gžija. Ti štanjelska rosa, datum je zmenjen. V redu? Četrti. Je? Četrti. Je v redu spogledala? Aleluja. Ti v redu, vse v redu. Držte se v Logac, mi smo tukaj pri Prešernu, aleluja. Evo, zmenjam se. Dvorano se zrihtam. Dvorano vrihtam. Čuki zrihtam. Loški kulturniki zrihtam. Logaški bak, niso to ločki. Logaški, vprosim. E, se bomo morda tudi zložil prsi. Primorska folklora zrihtam. Ti si zrihtam. Jaz sem tam. E, tale mačo pičo. Ja, bo treba vprašati, ja. Če bojo res pošli, ja ne.
foto, to smo zrihtali fotografijo, tiskar. Tiskar je vsejah preveril, če mora več. To je zih, to je zmenjen, ta bo na redu, sigurno. Pa veš kaj sem, štant, to sva se zmenila tamle. To je v redu. Sam veš kaj sem moral že za tale, tamle prireditvi. Če boš ti nastopil, sem moral zmeniti, kdo bo tam prodajal. Pa ni problema, ni problema. Evo, datum, cak. Datum 4.7. Se vidimo, Ljubi Krajnci. V Logatcu, dvorani. Tu. Pod klap. Evo, če datum mava, zadeva zaključena. A? V redu? Hvala ti, gospod. Ej, pa sem naredila nekaj. Dima, veš kaj? Me že skozi zanima. Mislim, zdaj, kaj delaš, pa zbiraš znar za ta Madagaskar. A si že bil kdaj tam? S prstem na zemljevid. Še nikoli? Ja, s prstem na zemljevidu, ja, ampak... Pa si želiš, da bi šel v resnici, ja? Ma, kdo pa tukaj denar zbiral za reveže? Avioni treba plačati. Pilota pa tudi, a ne gremo po Labodji smeri. Prišel sem do Pirana. Ampak kako si pa, mislim, pa ti to, ti toliko pomeni to, da onim pomagaš? Pa veš kaj, stari moj. Pa sploh ne vidiš, pa sploh nisi nikoli v stiku z njimi. Kako veš, da je sploh... Srcem čutiš na delače. Veš kaj, za hrustalac smo kos kruga. To je tako, ka mi, ka smo presiti, pa ta naša ljuba Slovenija tako pahne na v ta samomor. Jaz vem, zakaj. Zato, ker sem na tisti brvi skozi balansiral med ljubiti in ubiti, pa zastopam tole našo samomorilsko mladež. Joj, ka bi se hotel kakšen od teh fantov pa deklet priključiti tej karavani za Madagaskar, dobrodelni. A ti si se hotel ljubiti? Ja, predolg je bilo to nad mano, da ne bi bil zdaj srečen, pa da ne bi vsem tistem, ki glavo rinajo v to brezno svetvov. Raj fanti pa dekleta peš na Madagaskar, kot pa tisto črno lukno, ki čist nič druzga, razen sos. Prinese vašim bližnjim uči. Aleluja. Daj odklop. Prosti. Hvala vam, Isno Manović. Tako velikrat ljudje govorimo o tem, da smo ljudje božja bitja. Pa pravzaprav nikoli, vedno mi je zvenelo to nekam tako sladno. Zdaj, ko sem bil z Andrejem, sem z njim preživel dva dni, sem pa pravzaprav začutil, kaj to pomeni. Ko se je na nek način najbrž že poslovil od enega svojega življenja, pa prišel spet nazaj, je ta drug del življenja posvetil ne sebi, ampak drugim ljudem. In to je namreč tisto, če mi lahko rečemo, iskrena dobrota. In čeprav sam nisem tak, sem bil vesel, da lahko kje tukaj srečam tako človeka. Je pa odklop. Človek, čudež, judež, hrepenenje po večnem ljubiti in ljubljen biti. Lejke se je solce res prikazal. Hvala ti, Kristus. Na, en mu pa dela upšajt, ki pa imam jaz. Evo, joj, to ni res. Kar imam ta mobi tel, sem totalno zaseden, upam, da bo v nebesih mir. Kirknof, aha, tale če. Halo? O, živijo, stari!
kje si pa ti? A ti, mi pa snemamo že nebeško stratosfero. Ja, a ti si pa doma? Veš kaj? Bom jaz rekel celemu A kanalu, da se obe hojo pred mojemu domu spremeni. Gremo, fantje. Nas čaka kolega. Aleluja! Rec. Posneli smo pol filma brez tebe. Kje si spremljevalc? Ja. A ne? Ja. Produkcijska skupina Manga. Odklop, odklop, ostal boš večno mlad.